Mislim, da je ta apolitičnost gotovo je krinka, po eni strani je gospod Lenarčič bil praktično v vseh vladah do zdaj, se pravi, lahko rečemo, da je apolitičen oziroma politično zelo spreten, da je znal prepričati vsakokratnega predsednika vlade, da mu pač poveri nek položaj. Tako da, mislim, da je to stranski problem. Problem je v tem, kakšen je način razmišljanja. Ne glede na to, gre za tako imenovanega strokovnjaka ali pa za politika, je tisto, kar je ključno, to, da se spremeni nek način razmišljanja. To je tisto, kar Evropa potrebuje.